Mateuš, prihajam iz Medvod in sem star 25 let. Sem flegmatik in v bistvu neke vrste v svojem svetu sem bil tam. Ko sem recimo šel ven, sem si vedno mislil, kaj si drugi mislili o meni, kako zgledam. Samozavesti ni bilo nekaj zelo velik. Ampak v bistvu na koncu sem ugotovil, da to sploh ne igra neke vloge, da ko sem to enkrat dal čez, je bilo v bistvu pač zame vse lepo in samozavesti sam naraščala. Zdaj danes sem čist druge vrste človek. Poznal se je to, ko sem začel v bistvu delati. Delal sem veliko z ljudmi in tam sem se tudi navadil v bistvu pač malo bolj odpret. Precej rad razgovoren in posledično tudi včasih mogoče celo malo preveč govorim. Bil sem že v 3 zvezah, zdaj od nobene ne bom rekel, da se mi je, ne vem, podrl svet. Sem se pa iz vsake zveze nekaj naučil, prišel tudi ven veliko drugačen. Ugotovil tudi v bistvu, kaj sam hočem in česa nočem. No. Zdaj 3 mesece nazaj sem bil še z bivšo punco, zdaj pa v bistvu se kar že poročim, no, tako da. Pri punci prvo opazim obraz, ker sem pač oblikovalec, ne, in videz mi je seveda važen. No. Kot kolesar pa pomeni, da sem tudi v bistvu dosti vztrajen, kar pa tudi upam, da bo pač tudi moja bodoča žena, če tako rečem, tudi na tem nivoju, ne, da bo vztrajna in tako naprej. Tudi jaz znam nekaj na svoj videz in nekako pol tudi pričakuješ, da bo tudi z druge strani tako, ne. Zdaj kot gasilc, gasim ogen seveda, ne. Bilo bi pa fajn, ne, če bi mogoče pa kdaj tudi kakšno podžgal. Jaz upam, da so strokovnjaki izbrali, sodeč po temu, kar sem jim povedal, se pravi športna postava, lepega izgleda, da izgleda tudi malo hot, tako da upam, da so se strokovnjaki tega tudi držali, no, in to uresničili.